Pozdravljeni, moje ime je Damjan in dobrodošli na mojem YouTube kanalu. Kot ste videli, je pred nami dobrih 7 ur vožnje, najbrž dobrih 8 ur vožnje po mojih izkušnjah z Googlom. Gremo pa v Nemčijo, natančneje v mesto Jena, kjer se bom udeležil servisnega šolanja za aparate proizvajalca Analytic Jena. Daj, kaj to je, vas ne bom mantral, če koga res posebej zanima, vprašaj v komentarju ali pa Googla. Tak da ja, pač v službi sem dobil nove zadolžitve, kar mi je super, saj ne rad stagniram in se vedno učim novih stvari, tak da mi je res fajn, da mi je v službi omogočeno, da napredujem na nek način vseh pogledih moje službene poti. Glede na to, da nas čaka dolga vožnja, najboljše, da kar začnemo voziti. Ajde, pa gremo. Hej, sem že v koloni, za mano je dobra ura vožnje, pa že stojim. Glede na Google Maps je kar je na 3-4 km zastoja, tak da se bo najbrž tistih 8 ur spremenilo v kakih 9 ali pa celo 10. Nič, gremo dalje. Malo sem se mogel staviti za mano. Je, kot vidite, slabih 6 ur vožnje in pa 452 km. Čaka pa še me slabe 3 ure vožnje in pa dobrih 300 km glede na Google Maps. Sem že kar utrujen. Sploh glede na to, ker sem se ne 4-krat popolnoma ustavil. 2-krat zaradi prometne nesreče, 2-krat pa zaradi dela na cesti. Tak da sem kar utrujen. Zdaj pa še samo nekaj pojem, se malo prehodim, pol pa pičim dalje. Glede na to, da je še pred mano kar dolga pot, predlagam, da zavrtimo kar do hotelske sobe. Ekola, pa sem prispel v sobo. Upam, da je za vami lepša nedelja. Ja, nedelja je, natančneje, nedelja 19.8. Za mano je pa slabih 9 ur vožnje, slabih 800 km razdalje, 4 konkretni zastoji, žgoče sonce, zdaj na koncu pa še me je kar orenk pralo. Tak da sem res čist mozgan. Zdaj sem kar vesel in hvaležen, da sem v enem kosu prišel do te sobe. Ki pa moram reči, da je kar super, prostorno in bo fajn prenočišče za naslednji teden. Tak da, če še se niste, se naročite na kanal, da vidite, kje bom preživel naslednji teden svojega življenja. Stisnite palče gor, komentirajte, pa se vidimo v naslednjem videu. Lahko noč.